Dobar dan, dobrodošli v novi vdaji Perutnine Ptuj in danes bomo pripravili piščanca, pečenega v pečici, ki se bo rahlo dušil v pivu in celo malo kopal v pivu, tako da o tem danes, kar bomo delali, bomo rekli pijani piščanc. Skratka, piščanca nam je dobavila Perutnina Ptuj, krasen domač piščanec. Jaz si bom pa naredil v bistvu neko tako podlogo v pekaču, da bo piščanc malo dvignen, da se bo v bistvu na sopari od piva kuhal. In s čem bom to naredil? Kupil sem ogromne korenja, ki jih bom zarezal zgolj in samo takole, lejte, po polovici. In jih bom naložil pod neke tračnice, na katerih bo potem naš piščanc počival. Hkrati se bo pa še korenje pokuhal in popekel, tako da bomo imeli pol tudi korenje za pojesti. Korenje sem pripravil, zraven bomo dali en cel česen, čebulo, čebulo samo lepo olupite in jo položite zraven, tako. Potem bomo pa še začimbe pa vse ostale stvari bomo pa kasneje pokazali. Zdaj se pa lotimo piščanca. Piščanca odpremo. Piščanca potem lepo očiste vse odvečne dele, kar so takile odrežete. Rep obvezno odrezati. Tako ga še lepo operemo. Če je piščanc premokr, ga še potem lepo malo popivnateš z čisto krpo. Zdaj pa največji trik pri peki piščanca, nekateri ga poznate, nekateri ga ne, je, da piščanca zarežete pri bedrih, lejte, naredite samo luknjico z nožem, takole, eno, pa na drugi strani še eno, vzamete maslo, maslo porinete pod kožo. Piščanca smo napolnili z maslom, ga solimo, par kapelj solja, vzamem še timijan, jaz imam rad timijan, lahko tudi kjerokoli drugo začimbo, lahko pa tudi brez začimb, če jih ne marate, ampak jaz ga bom čisto rahlo s timijanom takole, ga še posolimo, obrnemo, solimo od tu, solimo od znotraj pejst, tako. Piščanca smo položili na korenje, zato da bo malo dvignen, da ne bo direkt splaval v pivu. Zraven smo dodali česen kar celega, ki se potem fino, prv se bo malo razkuhal, pa spekel in je krasen, se čist zmehča, vso ostrino zgubi in je tudi super za pojest. Čebulo smo dodali, vzeli bomo še eno bučko. Jo zrežemo na polubne kose, ampak ne premehne, da se vam ne bo preveč skrčila. Potresemo še malo bučke okrog. Dodamo, vzamemo eno vejico rožmarina. Takole svežega rožmarina položimo noter. Vzamete pivo. Že diši. Lepo zalijete. Krompir sem vzel, če je kakšen prevelik, ga malo narežete. Če so bolj majhni, jih pustite cele. Če je krompir zelen, ga odrežete, drugače se zastrupite, omrete. Stvar je tako preprosta. Tako, zdaj pa še krompir orenk solite. Kar fajn ga posolite, ker itak ta sol bo zginila. In vzamete folijo, ker bomo piščanca prve pol ure dušili, potem ga bomo pa še približno eno uro pekli. In to je to. Piščanca se peče vedno na 180 stopinj. Koliko dolgo se ga peče, je pa odvisno od velikosti in teže piščanca, ampak ponavadi, saj jaz sem ga nekako tako pogruntal, moj normativ je kilo piščanca eno uro peke. Se pravi, če ima piščanca eno kilo, je eno uro dovolj, če ima kilo pa pol, se ga peče eno uro in pol. In v pečico z njim. Tako, prve pol ure ga dušimo. Tako, zdaj pol ure je minil. Snamemo folije. in pečemo piščanca naprej. Jaz mislim, da piščanc je pečeno kuhan in da je prepojen s pivom, se pravi, naš pijan piščanc bi mogel biti narejen, pa poglejmo. O ja, kako lepo zgleda, skozi te očala je svet lepši. Poglejte ga. Jaz sem piščanca, vam še po pravici iskreno povem, vmes enkrat obrnil, pa še enkrat obrnil, tako da se je še lepo zapekel, da je, skozi sem ga malo obračal, da ga je pivo od spodaj gor lepo božalo. Malo piva je še v stalnici in naredila lepa pivska obmaka. Piščanca je lepo zapekel in zdaj vse, kar vam zaželim, je še dober tek, strežite krožnike, povabite goste in uživajte.